Pozdravljeni, danes je 11. nedelja med letom. V evangelijskem odlomku nam danes evangelist Marko pripoveduje o eni Jezusovi priliki. Jezus pravi takole: z Božjim kraljestvom je kakor s človekom, ki vrže seme v zemljo. Spi po noči in bedi po dnevi, seme pa klije in raste, da sam ne ve kako. Zemlja namreč sama od sebe poraja najprej biljko, nato klas in končno žito v klasu. Ko pa sad dozori, hitro zamahne srpom, kajti prišla je žetev. Jezus nam danes s to čudovito prispodobo rastline odpira razumevanje, da malo premislimo, kako in kaj in koliko mi sodelujemo z Bogom. Verjetno smo že vsi imeli v rokah kdaj kako seme. Jaz imam danes tukaj en oreh, ki ravno tako predstavlja eno seme. Morda smo imeli možnost, da smo ga sami posejali ali posadili. Morda imamo doma v lončku kakšno rastlino, morda v lončku, morda v koritu, morda imamo vrt ali pa celo njivo. Vemo, da rastlina za rast potrebuje vodo, svetlobo, potrebuje, da jo pognojimo, po možnosti zaščitimo pred škodljivci ali točo. Veliko lahko prispevamo mi. Zlasti še, če gre za eno rastlino, ki imamo nekje v notranjem prostoru. Jezus pa nas spominja, da ob tem, kar lahko ljudje naredimo, da rastlina pač bolje raste, da je ob tem tudi veliko tega, na kar ljudje nimamo vpliva. Kdaj točno bo nekaj zraslo, ali če sploh bo zraslo, ne glede na naš trud, je namreč odvisno tudi od tega, kar je položeno v seme in kar daje Bog. Vsi vemo, da je popolnoma nesmiselno, da bi mi na roke vlekli travo iz zemlje, zato da bo hitreje zrasla. Trava bo zrasla sama, ko bo imela primerne pogoje, s hitrostjo, za katero je ustvarjena. S to prispodobo skuša Jezus razložiti, kako je z našo vero in kako raste vera v nas. Marsikaj lahko naredimo sami in je tudi prav, da to tudi v resnici naredimo. Ampak en del naše poti bo vedno skrivnost. Kot pravi Jezus, človek še sam ne ve, kako se to zgodi. Še posebej takrat, ko je seme v zemlji in nova rastlina še ni priklila na plano, je vedno težko zaupati, da bo nekaj res zraslo. Da bi znali, tako kot pri rastlinah, narediti vse, kar lahko, da bosta naša vera in Božje kraljestvo rasla in da bi znali zaupati, da Bog vedno daje rast. Vse dobro.